Ja, tukaj smo na prvi slovenski diagonali, uradno na 335 km. Start je bil točno v polnoči, s petka na soboto. Pot se je začela na Tromeji, na Gričkem, nato pa preko Ptuja, Celja, Ljubljane in Kopra vse do Portoroža, kamor je kolesarska karavana prispela veliko prej kot predvideno. Prekrasna družba, prekrasna, tempo pravi. Mislim, da če bomo tak nadaljevali, bo pot zelo kratka, glede na to, ne glede na to, da je dolga. Diagonala 335 je gibanje, ki premika ljudi. V sklopu svojega poslanstva, prebujati zavest, je Simonova želja pod sloganom Zmigajmo Slovenijo na poti po slovenski diagonali, da spodbudi slehernega posameznika, predvsem pa mlade, da bi se več gibali, kajti poleg vode je gibanje vir zdravja. V taki dobri družbi in ko se en drugega spodbujamo, ne moreš biti utrujen in če postaneš utrujen, naenkrat si spet sveži. Čim več ljudi spodbudimo, da se gibajo, da pravilno razmišljajo, da naredijo kaj zase, obenem, če pa naredijo kaj zase, je pa odlično, če še naredijo kaj za druge. S podporo Olimpijskega komiteja Slovenije so Simon in številni rekreativni kolesarji na poti po slovenski diagonali pomagali mladim športnikom. Saj so med dogodkom zbirali donatorska sredstva za podporo športnikom iz socialno šibkih okolij. Torej tistih mladih športnikov, katerih družine iz finančnih razlogov ne morejo podpreti njihovega športnega razvoja in preboja med vrhunske slovenske oziroma svetovne ase. Trenutno smo v Ljubljani, čutki fantastični, dirki ni. Dobro, vreme odlično, gremo proti morju. Vas pa zelo podpiram v tem, kar delate. Tako da je to zame izredna čast, da lahko v svojem imenu in tudi v imenu Evo Olimpijskega komiteja, ki me je pozval, da vas lahko podprem, da vam čestitam, da vam zaželim čim bolj varno in uspešno zaključitev tega projekta. Vsa čast me veseli, da sem uspel vas ujeti, sem tekel vse izpod gradu. Ja. Dobre smo, ne? Zdaj imamo Slovenijo v šepju. Prišli smo do konca na 335 dobrodelni kilometri od Goričkega do Portoroža. In sicer na vzhičeni, navdušeni po 335 kilometri na promocijskih točkah spodbujali gibanje. Veselili smo se, en drugega nas smo spodbujali. 12 nas je prišlo celotno traso, kar je izjemen dosežek. Diagonala 335 bo postala tradicionalna in vseslovenska športna in dobrodelna prireditev. Zato v vsakem primeru, tudi če vam letos aktivna udeležba ni uspela, podprite mlade športnike z SMS donacijo in se nam pridružite drugo leto.